Dobar dan, danas je četvrtak, ura je 9.50 minut, 21. Kimavec, 2.23. Ja, tale ogen sem zakuril pred eno uro pa pol, ker je bila megla in po eni uri pa pol sem naredil lukno in zdaj je že sonce. Zdaj pa pogledajmo mi to situacijo. Tamle dol je megla, to je 400 metrov stran, do tam. Tle od zadaj dol je 400 metrov je megla v dolini. Se jo mal so nad pod menoj, 50 metrov. Tukaj sem naredil lukno. In tamle dol je 500 metrov je tudi še megla do tam. Ampak to lukno sem zdaj naredil v eni uri pa pol. No, zdaj pa sonce dela svoje. Če pa ne bi zakuril, bi imel pa do 11 megla. Kaj potrebujete? Potrebujete smreke v polenčka, da je hitro netivo, pa nekaj olja rabite, fritezno odpadno olje, kuhinsko olje, ko se ga menja iz fritez. Jaz danes nisem imel drugega, sem uporabil čemaž v olju, zato ker olje veže na se meglo, da se lukne naredi. Pa tudi tale koruzenca dobro dimi. Ampak nujno rabite olje za meglo razbijati. To je to. Lep pozdrav iz kuharskega tečaja v Zlati jami.